Drage gledalke, cenjeni gledalci, gledate dogodke tedna. V nedeljo je bila na Geosu pri spodnji slivni slovesnost ob dnevu slovenske zastave. Letošnja je bila že 15. po vrsti, organiziralo pa je, tako kot vse doslej, društvo Heraldika Slovenika. Temeljno sporočilo slavnostnega govornika, ministra za notranje zadeve, dr. Vinka Gorenaka, je bil poziv vsem Slovencem k združitvi pod slovensko zastavo, saj nas čakajo težke preizkušnje. Globalna gospodarska kriza narekuje učinkovite in globoke reze, ki bodo povzročili stiskanje pasu. In to je edina pot, da bomo še naprej ostali samostojni v naši državi. Res je, pogledajte, od leta 1848 minilo mnogo let in mnogo v mnogih časih, v tem času, je bilo potrebno združevanje Slovencev. Ne na zadnje, na današnji dan, mislim, da prav na današnji dan, leta 1990 smo pod slovensko zastavo odšli na prve demokratične volitve. Leto za tistim smo pod slovensko zastavo pravzaprav izbojevali samostojnost in neodvisnost. Čas, ki pa prihaja, je pa čas nevarnosti, bom rekel, v ekonomskem smislu. V ekonomskem smislu zato, da ne postanemo odvisni od tujcev, da niso tujci tisti, ki nam bodo delili drobtine, ampak da sami vzamemo usodo svoje roke, tudi in seveda spet ponovno pod slovensko zastavo, da ostanemo samostojni in neodvisni. Mislim seveda na ukrepe, ki so pred nami. Prireditve in slavnostnega izobešanja slovenske zastave so se udeležili pripadniki slovenske vojske ter številni praporščaki in zastavonoše. V kulturnem programu so sodelovali orkester slovenske vojske, pevski zbor Kot Jevnica in dramski igralec Tone Kuntner. Udeležilo se je tudi lepo število obiskovalcev, kljub temu, da je bila velikonočna nedelja in slabo vreme. O dogodku pripravljamo posebno reportažo, ki si jo boste lahko ogledali na našem programu v prihodnjih dneh. Včeraj je bila v dvorani kulturnega centra na stavbah v Litiji slavnostna akademija v počastitev 60-letnice mesta Litija. 12. aprila 1952 je ljudska skupščina Slovenije z odlokom imenovala Litijo za mesto, kar je tedaj pomenilo veliko čast in nove razvojne možnosti. Kako jih je izkoristila, lahko vidimo in ocenjujemo danes, zagotovo pa je Litija za vse nas, ki v njej živimo, naše mesto in imeti jo moramo radi. Slavnostna govornika na prireditvi sta bila predsednik mestne skupnosti Litija Gvido Kres in župan občine Litija Franci Rokavec. Sledil pa je bogat kulturni program, v katerem so sodelovali moška vokalna skupina Lipa, pevka Daša Gradišek, mešani pevski zbor Društva upokojencev Litija, profesori glasbene šole Litija Šmartno in litijski jazz band. Ja, jaz upam trditi, da je mesto Litija prijazno, malo samo svoje, kar je pa tudi prav, da je malo samo svoje, da ima to svojo specifičnost, te obsavske lege ali pa, če hočete, tudi kotline, v kateri živimo. Tako kot se Slovenija ni najhitreje razvijala kot država, se tudi mesto Litija ni najhitreje razvijal. Najbolj je to lahko tudi prednost. Danes vsi govorimo v vrnitvi k izhodiščem življenja, k sonaravnemu življenju. Ja, se, če bi se še bolj razvili, ne vem, če bi imeli možnost vrnitve k temu, ali pa bi bilo zelo drago. Pri nas v Litiji se je nažalost zgodil, da so tista kvalitetna delovna mesta, ki so se ustvarjale v javni upravi, šla iz Litije. Mi nimamo nobenega takšnega pomembnega centra več, pa tudi težko, da ga bomo dobili zdaj v tem času krize. Imamo pa drugo prednost, to pa je to, da imamo bližino Ljubljane, če šte bližino Celja, če šte bližino Maribora, mi imamo odlične povezave in naši ljudje s svojim znanjem lahko svoje znanje prodajo tudi drugje. In se vračajo v svoje mesto, kot smo včasih rekli spalno mesto, je to lahko tudi prednost. V mesto, mirno mesto. Mirno mesto takšno, ki je ravno prav veliko, da se vsi ne poznamo, da bi se preveč poznali in ravno tolikšno, da se toliko poznamo, da si lahko vsako jutro ali dan ali kakorkoli že, če se srečamo v Litiji, rečemo en lep, prijazen, dober dan. Včeraj je bilo slovesno tudi na Bogenšperku, kjer so proslavili vrnitev še ene Valvazorjeve knjige Topografija Ducatus Carniole Moderne, topografija sodobne vojvodine Kranjske, ki jo je slavni polihistor napisal leta 1679.
Poleg tega pa je bil še en povod za praznovanje. 12. aprila 1678 je Valvazor na gradu Bogelšperk ustanovil grafični zavod z lastno bakroreznico, kar je za tedanji čas pomenilo pravo tehnološko revolucijo. Bil je prvi, ki je v Vojvodini Kranjski uvedel bakrotisk, kar ponovno priča o njegovi genialnosti. Seveda naša želja je, da se tukaj na Bogenšperku zberejo originali vseh tistih knjig, ki so dejansko tukaj na Bogenšperku nastali. Zdaj smo pa številki 3, 4 nam še manjkajo, ampak mislim, da zadeve kar dobro gre naprej. No, tukaj je prišlo celo do donacije. Seveda, kako komentirate, so to pogosti pojavi, so to redki pojavi? Ja, prvo bom rekel, še so dobri ljudje in najlepša hvala gospodu Mrčunu za to donacijo, ki nas je presenetila. Smo zelo veseli, da se je to zgodilo. Ne bom rekel, da je to čisto nemogoč pojav, ampak je pa redek. Ne? Torej, tako da se ljudje odločajo za takšne donacije, kar precejšno. Ne? In tako da zdaj recimo, da imamo že kar zagotovljena sredstva za naslednjo knjigo. Jaz to knjigo živim v Švici že skoraj 50 let, ampak sem to knjigo čisto slučajno kupil pred 40 leti. In ko so začeli odpirati te razstave tukaj, sem videl, da bi bilo lepo, če jaz prodam njim ali pa dam tukaj v Bogenšperku se, zato ker so meni ponujali velike denarje, ampak sem vedel, da to bi razrezali in potem prodajali. In se mi zdi, da ta knjiga mora biti na Bogenšperku. In tam smo se dogovorili z gospodom Jahom, direktorom muzeja, da bom naredil donacijo tudi za sledeče 3 knjige, ki še manjkajo. Ker Bogenšperk bi moral imeti kompletno kolekcijo. To je važno za kulturo, za umetnost, za znanost in za turizem tudi. In se mi zdi, da sem zelo vesel, da lahko prispevam tem. Živite v Švici, ampak vedenje o Valvazorju je pa verjetno še živo v vas, ker vidim tudi, da izvrstno še vedno govorite slovensko. Veste, jaz sem končal klasično gimnazijo v Ljubljani, tudi sem začel pravo študirati in na klasični gimnaziji so nam dost povedali o Valvazorju takrat. Tako da za mene je bilo to znano ime in se vedel, da je Valvazor mednarodna vrednost, ni samo slovensko, lokalno, da je on nekaj naredil, kar je pomeni nekaj v civilizaciji Evrope. Ja, vrača se Valvazorjeva dediščina nazaj. Moram reči, da nismo pričakovali, da bomo do teh knjig kar tako prišli. Nasplošno nam je pa izredno v čast, da so ti naši zamejski Slovenci pripravljeni tudi donirati in pomagati, da te zbirke pridejo nazaj na grad Bogenšperk, kjer so bile tudi ustvarjene. Mislim, da je v Sloveniji malo organizacij, ki se tako lepo povezujejo, kot se ti muzeji in naš javni zavod Bogenšperk, tako da navkljub nekaterim kritikam vsaka čast našemu zavodu za te rezultate. V drugem delu prireditve, ki sta jo organizirala javni zavod Bogenšperk in Tehniški muzej Slovenije, je sledilo še odprtje razstave Grafik z naslovom Karta inkognita akademskega kiparja Hama Čavarka. Sledi korakov je naslov nove knjige Igorja Gošteta. Gre za zbirko črtic, avtor pa jo je Litijski javnosti predstavil v torek na literarnem večeru v knjižnici. Predtem je pisal v glavnem poezijo, ta knjiga pa je njegov prozni prvenec. Ta knjiga je nastala, lahko rečem, ne kar v enem letu, ampak je nastajala nekako skozi življenje. Najprej sta šle dve pesniški zbirki, mogoče ne, tudi samo pesmi, tudi kakšna zgodba. In potem se mi je zdelo, da sem s pesmimi nekako zaključil in se mi je zdelo prav, da tiste stvari, ko že meni malo tonijo v pozabo, potem dam na papir v zgodbi in prek črtic je nastal potem, lahko rekel, avtobiografski roman. Nekateri odrasli, starejši so rekli, mlci še ne, za avtobiografski roman, ampak jaz sem tako malo šali nazaj odgovoril. Sem tudi pozabil, ne, in glih zaradi tega, da ne bi pozabil tist, kar se je nam v otroštvu dogajalo, moji generaciji, rudarskim otrokom, se mi je zdel prav, da dam to na papir in probam na tak lahkoten način popisati. Je tudi hkrati nek prenes časa, ki ga danes ni več.
Ja, zagotovo. Ne. Zdaj v teh mojih koncih, Zagorje, Kisovec, ki so bili nekoč rudarji, rudniki, mi smo skoraj, da vsi otroci rudarjev, rudnika ni več, se je že zaprto, le nekaj posameznih sledov rudarjenja je še ostalo, ne. In se mi je zdaj prav, da popišem, kako smo mi živeli v tistih skromnih hišah, rudarskih hišah, skupnimi stranišči, z vežami, špajzi, brez kopalnic. Pa tiste igre, ki smo se jih mi šli takrat, ko še ni bilo računalnikov, ko smo se še mnogo več družili, ko smo bili mnogo več v naravi, ko smo se šli Tarzane, pa potem kavbojce in indijance, ne, in kako smo kres pripravljali. In se mi je zdel prav, da to na nek način opišem, da ne to na pozabo. In mi je bilo kar zanimivo, ne, ljudje so se kar istovetili s tistim napisanim, ne. Vsak je rekel, no sej, to sem pa tudi jaz doživljal, dobro, da si to napisal, ne. Zdaj, prvi dve knjigi sem nekako izdal v samo založbi, vse nekako dobiš pokrovitelje, da ti malo pomagajo, malo sam v družinski proračun posežeš, mogoče kakšno tudi prodaš. Potem smo pa, sem pa nekako se spoznal založbo Ved in sem se enkrat ojunačil in polovico napisane knjige poslovne. To je ponovadi zelo tako, ne, tukaj je avtor zelo na trnih, ali bo to zanimivo za založbo, ali ne bo, ne? In založniku se je zdelo, uredniku založbe, dosti zanimivo. Evo, in nekak je rok postavil in potem bilo pa treba pisati. Ne? In potem je, ko je ta knjiga išla lani, sem si rekel, evo, zdaj sem pa jaz malo frej, ne? Bom pa malo počil. In nisem počel, ne, tako da zdaj, mislim, da 25. aprila je pred izidom, zdaj pa ne avtobiografski roman, ampak recimo roman bolj izmišljena zgodba, ampak spet zgodba moje generacije. V soboto so se litijski košarkari pomerili z ekipo iz Konic. V prvem polčasu so si domači ob koncu prve četrtine sicer priigrali prednost 18-11, vendar so jih gostje v eni sami minuti ujeli, tako da je bil rezultat ves čas tesen. Konice pa so na odmor odšle s točko prednosti. Pri Litiji so bili v tem delu igre najučinkovitejši Klemen Panič z 11 točkami in Matic Zupanc ter Luka Hren z 10 točkami. Živčni spopad dveh ekip, ki sta se borili za obstanek v ligi, je potekal v naelektrenem vzdušju. Kljub temu, da je Litija poleg Hrena zaradi 5 osebnih napak ostala še brez Črta Lipovška, je v dramatični zadnji četrtini, 4 minute pred koncem, povedla s košem Ljubenoviča 68-67. Nasploh je bil slednji kot najbolj izkušen domači igralec v drugem polčasu, ko je dosegal 12 točk, edini, ki je res dobro prenašal breme te odločilne tekme. Prav v zadnjih minutah so namreč Litijani kar po vrsti začeli izgubljati žoge, kar so Konice spretno izkoristile in si z dolgočasno igro na dolge napade, ki ste jih praviloma zaključevala Ribič in Jereb, zagotovile zmago z rezultatom 72-79 in s tem Litijo dokončno potisnile na 13. mesto, kar pomeni izpad iz lige. V Zagorju se je odvijal tretji krog območna tekmovalna skupnost v kegljanju Zasavje-Posavje. Tekmovalo je 12 kegljačev, med njimi je bilo 5 tekmovalcev iz kegljaškega kluba Litija. Prva 3 mesta so osvojili kegljači iz Litije in sicer prvo mesto Ludvik Novak 1851, drugo mesto Klemen Mahkovic 1791 in tretje mesto Marjan Jerič 1777 podrtih kegljev. Peti je bil Božo Ivančič 1768 in deseti Slavko Poglajen s 1721 podrtimi kegli. Rezultati so seštevek 3 tekem, ki so bile v Litiji, Hrastniku in Trbovljah. V četrtek 19. aprila se bodo ob 10. uri v kulturnem centru sestali člani študijske skupine Kulturna dediščina. Tokrat bo govora o 60. obletnici razglasitve Litije za mesto. Ob slikovnem gradivu in časopisnih novicah iz leta 1952 bodo pokramljali o nekdanjih časih, zato ob tej priliki vabijo med se tudi vse tiste, ki želijo obuditi spomine na svoje otroštvo ali pa izvedeti kaj novega o litijski preteklosti.
Knjižnica Litija in Javni zavod za kulturo Litija vabita na približevanja z Rosvito Pesek. Rosvita Pesek je diplomirala iz novinarstva, magistrirala iz mednarodnih odnosov in doktorirala iz novejše zgodovine. Pogovor z njo bo v ponedeljek, 16. aprila ob 19. uri v Modrem salonu Kulturnega centra. Knjižnica Litija vabi na potopis Kitajska dežela riža, ponaredkov in množic. Boštjan Hribar se je pred dobrimi 4 meseci vrnil z Kitajske, kjer je na šoli, ki šteje 6000 učencev in združuje 300 učiteljev, poučeval angleščino. V tem letu je v deželi, ki je 480-krat večja od Slovenije, doživel več kot prej v celem življenju. Več o svojih vtisih in doživetjih pa boste izvedeli v torek, 17. aprila ob 19. uri v Litijski knjižnici. Ko se ptički ženijo, je naslov pregledne tematske razstave keramičnih del, ki so nastala v letošnjem študijskem letu Univerze za tretje življenjsko obdobje v okviru krožka Keramika. Razstava je postavljena v knjižnici Šmartno, kjer 12 članic tudi ustvarja. Od oktobra do aprila je nastalo veliko ptic, tudi eksotičnih, nočnih obiskovalcev, palabodov in še kaj bi se našlo. Lepe so tudi ptičje hišice. Razstava bo na ogled ves april. Današnji petek 13. preživite kar se da lepo in mirno. Lahko noč.